Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sredi resnice. Danes sem se odločil, da predstavim še en, lahko rečemo, legendarni poklic, kajti sploh v okolici mesta je ena od osrednjih osebnosti in človek, ki ima največ informacij in je zelo spoštovan, je seveda poštar in zato sem na priporočilo prijateljev obiskal enega od okoliških poštarjev po imenu Leopold, ki sodi med tiste bolj legendarne v našem koncu Slovenije. Gospod Leopold, dober dan najprej. Pola sem, ne? Dobro. Zdaj pusti legend, mislim, poštar ko poštar, ne? Da pa tako imaš stokos, ne? Zakaj, ne vem, kaj bi bil legendarni. Ja, ne na zadnje, pred časom so vam baje tudi zamenjali rajon, ja, ne? No, dobro, ne bi jaz zdaj te teme, ne? To sem ti tako prej rekel, to me ne sprašuj, če ti je nekdo toči povedal, to me ne sprašuj, ti me vpraša, kaj bolj strokovnega, kaj bi rad? Ja, pomembno poklic je to, ne? Ja, je pomembno, zdaj pa tudi je to to, ker jaz ne morem iti, zdaj dino, če se pošti, zadi se mi ne, možeš nam opet sest. Ja, ne sem šel z avtom, ja, teče. No, te pa gremo, jaz imam puno torbo. Zdaj sva se s Poldetom ustavila pri prvi hiši. Polde, mene zanima, če držijo tudi tiste zgodbe. Saj veš o poštarjih, ne? To so? Da pride poštar, ko da za podpisat, pa ne da samo za podpisat, saj veš? Kaj? Ja ne vem, kaj misliš, povej direkt, da znam, caj, jaz moram mi tu. Če že kdaj bilo, mislim tak, saj veš, dame, ko so same, ali pa... A to? Lej, ti moraš vedeti, da vse zgodi. Vse zgodi, ni nobena sramota. To spada v rok službe, veš kaj ti hočem reči, ti moraš, stranka je kralj, tako je tudi na pošti, zdaj, dobro, vse pošta edina, vse ne moraš zamenjati, samo to, veš da bi takoj pritožbo gor napisala, ne? Ti moraš zadovoljiti, veš, mislim, zdaj, tak, ne tak direktno, no pač, vse zgodi, bom rekel, ne, samo zdaj ne vem, kaj to mene sprašuješ, ne, čakim samo malo, da dam tu, ne. O, Poldi, bravo! Ja, gospa Mojca, tu imate? Kaj imamo danes? Ja nič, kaj dobrega, sami računi, vse vete, kak je, ne? Ja, sami računi, ja. Kaj dva sta danes? Ne, to imam nega novinara zraven, vete. Pa, no, fajn bojite. Ja, kaj, ne boš nekaj spil? Vse bo oni počakal. Ja, ne, ker danes grem... Kaj boš na kratko spil? Ne, danes grem stote strani, vete, nijam, zdaj sem komaj začel, nijam cajta danes. Kaj me neš kifla dal? Ne, kifla, ne bom, zdaj, mislim, vse bom nič, no, gre, kaj me gušiš ti, no, pri prvi stranki, jaz imam delo, to je češko torbo, to te reklame, pa vse skupo, gospa Mojca na svijenje, se vidimo, kaj si smešan. No in zdaj sva šla naprej, sva pri naslednji hiši, kjer se je Polde ustavil. Tu pa zdaj je prva liga. Ne. Kaj je prva liga? To boš videl, tu pa je gospa... deti avtoprevoznik, da ga nikom ni, pa tri hčerke ima. To je pa ono, ko se reče, liga prvako, veš kaj ti hočem reči. Tu imam pakete, nekaj vozim si, kreme naročajo. Ja, dobro. Dobre, kaj boš mi zvonec vlamo, ali kaj? Čujem. Gospod Štraus, kaj imate vi? E, kaj, jaz stanujem tu, ali sem te iznenadil mogoče? Ja ne, paket imam za podpisat. Ja nem, kaj za celi cirkus, da mi paket pa podpišem, pa dio. Za gospoje. Dobro, pa kaj tebe boli, za koga je kaj gledaš, gor, daj dobro, sem. Dobro, sveni. A to pa ni bilo polde zdaj. A to je majmon sitne, razumeš, za Jurija Babovtov nekako celi nevesto, je pa koga si se, kam se z njim budala. No, mislim, pa stranka je stranka, zdaj gremo dalje, ne? No, zdaj so se ostavila še pri naslednji, to me zanima, zakaj so te predstavili, Polda? Ja, ker so me predstavili, ker ne tako dolgo, tako policijo, one, da ne preveč se zasediš, veš kaj. Ja, Polda, jaz sem slišal, da si, so te zalotili na delo. Ja, kakem, delamo, to delamo, kaj spet? Ja, v akciji pri stranki, ne? A to, pa saj sem tako veo, že od vsega četka, zdaj, pa sem tam štanco, eno, kaj zdaj? Zdaj pa te, jaz nijem zdaj slabe vesti, pa je det not prišel, pa mi cote vzal, pa jih na pošto odnesel. Mislim, mene so stari poštali šovali. Če moraš kaj v torbi imeti, so to čiste gate pa kratke hlače. On mi je cote vzel pa rekel, tak zapatim za kazen to na pošto, ne so pa šel. Veš, kje je pošta, 20 minut bek. Sem rekel, ja nič, šetam še enkrat rukno, kada čem čist nagi. Pa lepa, Polda, do naslednjič sem pozabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.